На окно дырка и жробан. Отпри, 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 милюби сад. Lepo pozdravljeni na dogodku iz cikla Kulturna društva se predstavijo, ki poteka v soorganizaciji Javnega sklada za kulturne dejavnosti, območna izpostava Domžale, Zveze kulturnih društev Domžale in pa Knjižnice Domžale. Današnja predstavitev je zadnja v tem šolskem letu, s ciklom bomo potem spet nadaljevali v jeseni, v mesecu oktobru. In nocoj se nam bo predstavil moški pevski zbor Radomlje. To je zbor z bogato tradicijo, pred kratkim je praznoval 50-letnico aktivnega delovanja, hkrati pa so tudi letošnji prejemniki srebrne plakete občine Domžale. Kar mislim, da si zaslužijo en aplauz. Zdaj pa prepuščam kar pesem in besedo moškemu pevskemu zboru Radomlje in sporovodi Primožu Lekskovcu. Lepa večer. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Danes vas bomo probali malo razvedriti. Ne bomo tako uradni, kot verjetno kdo pričakuje,
ali pa tudi ne. Jaz bom mečken domače govoril in vmes se bo še probal malo poveseliti, malo pošaliti in bo vmes. V bistvu gre pa vezna beseda za presek našega društva, pregled našega društva skozi 50 let, kot je že uvodoma Klavdija povedala. In tale vezni tekst je v bistvu avtor naš Franci Velepec, dolgoletni, tudi dolgoletni predsednik. Jaz sem ga pa mečken priredil po svoje, pa malo skrajšil, ker Franci zelo rad govori, pa bi pol samo govoril lahko cel večer, pa nič pil. No, takole se je začel leta 1969, ko je skupina pevskih zanesenjakov, sicer članov prostovoljnega gasilskega društva Radomlje, dala pobudo za ustanovitev pevskega zbora. To je bilo na seji 25. marca leta 1970 in je bil takrat zbor ustanovljen, ki se je imenoval Moški pevski zbor Radomlje in je dve leti deloval kot sekcija v okviru gasilskega društva Radomlje. Prvi zborovodja je bil sedaj že pokojni Stane Habe, ki ste ga videli prej tudi, ne, na sliki, še najbrž se dobro spomnite, posebni tisti, ki ste malo starejši. Že 3. januarja 1972, tukaj ga vidite, ja, sicer v hrbet, ampak ona prejšnja slika je bila boljš, sem rekel, že leta 1972, pa je bilo iz sekcije ustanovljeno samostojno društvo z imenom Pevski zbor gasilskega društva Radomlje. In tam ste videli tudi, pa sem tudi ne videl, tale, ja. Pa sem tudi ne videl, bo gospodično to popravljal, ker jaz nisem tehnik, so videli, za tole novo tehniko mi je. Bom šel nazaj. Tule vidite ustanovno listino. Zanimivo, ne? Vidite, kako je bilo včasih napisan to na pisalni stroj, normalno, ne? Danes ne zna noben več pisati na pisalni stroj. Imamo vsi računalnike. No in smo ostali pri Moškem pevskem zboru gasilskega društva Radomlje. Pevski zbor gasilskega društva Radomlje. Tako je bil v register zapisan. V letih 1975 do 1982, 1975 do 1982, pa se je zbor imenoval v Moški pevski zbor gasilcev Rudolf Božič Radomlje. Od leta 1982 naprej pa Moški pevski zbor Radomlje. Ob spremembah in dopolnitvah statuta društva leta 2016 pa se pred teda do tedanji naziv društva vrnil še dodatek kulturno društvo, tako da se od takrat naprej pa do sedaj s polnim nazivom imenujemo kulturno društvo Moški pevski zbor Radomlje in delujemo kot samostojno kulturno društvo. Vsem obvezam in financam in tako naprej. Precej turbulentno je bilo tudi zborovodji, katerih je bilo do sedaj 17. Najdlje nas je prenašal sedanji zborovodja Primož Leskovc. Ki je skupaj z nam že 14 let, sicer je vmes malo scagal, ampak smo ga nazaj poklicali. Se nas je usmiril, ali pa smo se mi njega, no. No, potem mu je sledil Stane Habe, v dveh delih s 7 leti, takoj za njim pa sta Katarina Arčon Žalbi in Vinko Jagar s po 6 leti, pokojni profesor Franc Labe in Marko Tiran sta nas vodila po 4 leta, profesor Tomaš Habe pa 3 leta, Olga Kuzmič 2 leti in pa Stane Modec 2 leti, manj kot eno leto pa so se z nami mučili Janez Osredkar, Janez Nastran, Ivica Ropas, Bernarda Cerar, poročena Rakar, Mihajla Pihler, Olena Novosel, Uroš Pele in Jernej Piker. Te niso zdržali dolgo z nami. Njih je bilo kar nekaj.
Če štokla govoril, da tudi publika navdavlja. Ne bom več govoril, bomo mi šli naprej. Gremo naprej s pesmijo, med tem pa naj se vrti tale telefilmč. Naj se vrti. Ljubezen in pomlad Antona Funtka in Antona Nedveda. Solist bo Mičo Maurici Košir. Na okno drka ti žroban, odpri, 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 mi ljubi stan. Pokaj ti pojem ptičiče plak, poglad je zunaj tvoj. Še zelene trave.
in pastirček priskal, da bi šavko piskal. Srečen sem vesel, vesel, da bi ves svet objel, objel. Bile so planine, skladbo, priredbo je pa naredil tole naš dirigent, Primož Leskovc. Potem naslednjo ste pa tudi verjetno prepoznali pod to goro zeleno ljudska, ki jo je Lojze Slak
ne vem, ko špilov. Priredba ta, ki ste jo slišali, je pa od Dominika Krta, iz strank, ga verjetno tudi kar skoraj vsak pozna. Ne bom dolc govoril več, ker vidim, da bo to lepo dolg trajalo. Jaz bi samo tole ene menike povedal. Od leta 1971 zbor deluje nepretrgamo. Nepretrgoma in sodelujemo na območnih revijah pevskih zborov, ki so se zdaj preimenovali v srečanje odraslih pevskih zborov in skupin, ki je tudi v organizaciji JSKD, javnega sklada za kulturne dejavnosti, območne izpostave Domžale. Tudi letos smo imeli ta nastop v Lukovci. Potem smo imeli kar nekaj gostovanj. Recimo, kar tukaj se slike vrtijo, boste ste opazili, kje smo vse bili, ja, dobro, tudi na Oklem. Leta 1984 smo gostovali v Dachau v Nemčiji. Potem je bil leta 1986 skupen koncert v Radomljah s pevci moškega pevskega zbora Lieder Kranz iz nemškega kraja Riedenau. Leta 1987 je bilo povratno gostovanje v nemškem kraju Riedenau in leta 1988 smo gostovali v madžarskem kraju Szentbékal, kako se reče, Frank? Szentbékal. 98. leta prejšnjega stoletja, kako smo že stali, pa smo ponovno gostovali v nemškem kraju Riedenau ob praznovanju stoletnice njihovega zbora. Čisto tezil je tudi ta slika bila tukaj. 2000. leta je bil pa skupni koncert ob 30-letnici zbora v Radomljah s pevci moškega zbora Lieder Kranz iz nemškega kraja Riedenau. 2011 smo imeli skupni koncert v Radomljah z moškim pevskim zborom Vinko Poljanec iz Škocjana iz slovenske Koroške, Avstrije. In leta 2016 povratni koncert v Škocjanu zopet pri moškem pevskem zboru Vinko Poljanec. Leta 2017 moramo še posebej pomeniti, ker smo pa naštudirali mašo in smo jo krstno zapeli v Frankfurtu pri naših zamejcih v Nemčiji in ta maša je v priredbi zopet Primoža Leskovca. Ni priredba avtorska. A, celo avtorska. Pardon. Se upravičujem. Ampak jo pa večkrat ponovimo, tako da jo še znam. No, potem je še enih takih dogodkov, ki jih recimo ni za zanemariti. 73. leta, tudi v prejšnjem tisočletju, smo snemali za RTV in kasneje potem še nekajkrat. V prvih dveh letih samostojne Slovenije smo organizirali in izpeljali dve veselice, prvo z ansamblom Slovenija in drugo z Alfijem Nipičem in njegovimi muzikanti. Leta 2002 smo pa posneli CD, zopet s Primožem Leskovcem, v Dream Studio Krt, v Stranjah. In leta 2003 smo imeli promocijo tega CD-ja. Bi šli mi kar s pesmijo naprej, da mi ne pojemo samo slovenske, kot smo vodoma že slišali, pa bi mi delašli kar tlek sosedom v Dalmacijo in bomo zapeli najprej La Musica di Notte, od Džela Jušiča in spet v priredbi Primoža Leskovca in potem še Ružo Crveno, Dubravka Šimeka in
Grosa. U središine grada i usnulenje pote, tiho se čuje gitara, la muzika di note. Ako si pošla spavat, bila ti laka noć, druži na naša s pjesmom, zakanta će ti noć. Otvori draga prozor i slušaj naše note, ljubavi ćemo pjevat, la muzika di note. Otvori tada prozor i slušaj naše note, ljubavi ćemo pjevat, la muzika di note. Ako si pošla spavat, bila ti laka noć, družina naša s pjesmom, zakantat će ti doć. Otvori, draga, prozor i slušaj naše note, ljubavi ćemo pjevat, la muzika di note. Otvori, draga, prozor i slušaj naše note, ljubavi ćemo pjevat, la muzika di note. Ljubavi ćemo pjevat, la neubranoj ljubavi. I
jo si bolj jedina. Uspomena mladosti, recite joj da bez nje. Ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje, ne stane su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još, i ne mogu bez nje, bez ruže. Čeprav smo že malo bolj uletni, ampak probamo, no, imeti posluh. Kle, sem prej govoril o ustanovitvi. Kle imamo, trenutno so še trije člani živi, a sem prav rekel, Frank, ustanovni člani. Medtem, ko imamo enega tukaj, aktivnega, in to je tale gospod Andrej Šraj. Negalsovo priznanje za življenjsko delo za več kot 40 let. Dobil je tudi gospod Marjan Potočnik in Frank France Velepec. Jaz bi šel pred na začetek našega zbora. Tak ste nas videli, smo tisle ustanovni člani, smo se štirje še posebej zbrali, da smo imeli sestank z gospodom Habetom v gostilni Janežič na Pšati. To je bila ta glavna stvar. Mi smo rekli, da imamo bi rad mi pel v Radomljah. Je rekel, ni problem, jaz vas bom učil, sam skup se zberte, pa da bojo imeli mečkam posluha. No, in tako je zbor nastal. To se pravi, kdor rad poje, mu 50 let hitro mine. Hvala lepa. Aha, bom jaz povedal, kaj bomo zapeli. Prej smo se hvalili, da ne znamo sam slovenski, zdaj gremo pa še malo dol od Hrvaške, Dalmacije. Gremo v Anglijo. Ne bi zaboravili. Ne. John Ward je napisal tole pesem Calm is the Sea, kar pomeni mirno je morje, v priredbi Henryja Pfeila. Naslednja bo pa ena štajerska ljudska, ne slovenska, ampak avstrijska, Adolfa Denga v priredbi Primoža Leskovca. Tako vidite, koliko smo mi dolžni denarja, koliko moramo mi denarja zbrati, da mi njega plačamo s tem za te priredbe. Vse mi z izved vam vse poplačajo. Ko noč ne spim. Ko bi mi lepši izvedel, če ne. Ajmo. Ajde. Slajdo.
ko... Zdaj se tudi mi do zastopimo na tole, no? Do, tako. No, mislim, smo kar strokovno prestopili, no? To je želo Primož, da to pojemo in smo dopili. A pa jodla mi jeste pa zastopili. Vse tehnike učenja si niste predstavljali, ne? Na konc, mogoče bi se mi še malo, se bomo še zapel, ampak jaz bom s tole mojo zadnjo predstavo, potem mojo govoranco zaključil, ker se mi zdi, kar že siti. Jaz bi sam povedal malo, kaj smo, da se malo pohvalimo, kva smo dobili ena priznanja. Tlej že Klaudija povedala, da smo dobili srebrno plaketo priznanje občine Domžale. Drugač smo pa leta 2020 smo prejeli zlato plaketo Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije za predano, aktivno in zelo uspešno utrjevanje zgodovinske resnice vrednot in dosežkov NOB. Okej. Okay. No, je tudi vse bilo, se je že bilo prej. Se pravi, pardon, se upravičujem, vrednot in dosežkov NOB slovenskega naroda, spoštovanje žrtev in ohranjene kulturne dediščine NOB ter vključevanje mladih rodov v uresničevanje programskih nalog zveze. Tako piše na plaketi. Mi že dolgo leta sodelujemo tudi z Zvezo Združenj borcev za vrednote NOB Domžale in na teh proslavah tudi sodelujemo, ste videli tudi ena slika iz proslave. No, leta 2022 sem že prej omenil, so naši člani prejeli Galusove značke. Te tri častne sem povedal, stale ne bom naštival. Častne so za več kot 40 let delovanja. Nazadnje pa je bil ob občinskem prazniku nam podeljena ta plaketa občine Domžale ob 50-letnici aktivnega delovanja in bogatenja kulturne dejavnosti v krajevni skupnosti občini, državi in tujini. Drugačna še posebno združuje prijateljstvo. Vsaj enkrat na leto se odpravimo na skupen izlet in seveda povabimo tudi naše boljše polovice, ki nas trpajo in se jim probamo malo oddružiti, ker nas je toliko malo doma, ne? Ker vaje se ponovat zavlečejo, ne? Vaje so naporne, ne? To bomo mi vse do potankosti obdelati. No, in jaz bi naštel kle sam neki izletov, ki se je tudi videl kle na sliki. Martin Šraj, ki ga žal ni z nami, to je brat od gospoda Andreja Šraja. Tovariša. Pevskega. Okay, pevskega tovariša. Nas je leta 2014 za svojo 80-letnico popeljal v Vadovo peč. In smo tam navazali nove stike in se leta 2016 ponovno vrnili. In potem smo šli leta 2016, preden smo šli v Vadovo peč, sem jih pa jaz povabil na gradbišče hidroelektrarne Brežice. Smo tudi videli tisto sliko tam, ko smo v čeladah, pa v tistih varnostnih jopičih. No, potem smo pa šli v Vadovo peč, in smo tam se družili z Romanom Končarjem, ker smo pred leti podpisali zavezo, da bomo naučili se novo pesem Odo o cvičku. To pesem je nas tudi Primož sfrizeral, zdaj le jo bomo zapeli, ker ni cvička, tako, ni pravega vzdušja. No, potem smo leta 2017, preden smo šli, ne vem morati, preden smo šli v Frankfurt, smo šli v Svet Jakob v Slovenskih Goricah, ter tam peli
prvič pri maši. Leta 2017 smo bili v Frankfurtu, sem že povedal, in smo se s potom oglasili v muzeju Audi v Ingolstadtu. Pokojni, naš pokojni član Anton Urbanija nas je pa leta 2019 popeljal v slovensko Istro, kjer so nas svojo hudomušnostjo zabavale tudi šaurinke. Zadnji izlet pa bil decembra lani, leta 2020 lani, v organizaciji Francija Velepca, slovensko primorje, kjer smo si ugledali muzej motornih koles Tomos, bife je itak, in smo se podružili tudi z zdravom misljem Mefom, vidite kle na sliki, slovenskim piscem besed za popevke, kitaristom in glasbenikom. Pa no bi v odopadu. Tudi po Piranu. Jaz bi na koncu povabil vse, ki imate veselje do petja, leta ne štejemo mi, da se nam pridružite. Mi imamo vajo vsak četrtek ob 18. uri v kulturnem domu Radomle, Prešenova cesta 43, to je tisti bivši kino Radomle, te stari bolj. A tudi ženski. Spol je važen spol. Ja, zaenkrat smo še moški spol. Če ste možače, lahko še znali. Zdaj bi pa mi še mogoče zaključno Tjagor bi rad ali pa Planinsko? Jaz bi kar Tjagor bi rad. Tjagor bi rad? Ja. Tako? Tako? Ustanovni član? Ja, malo se ne, no šta govoril. Ja, še bi malo govoril bi rad. To pa Tjagor bi rad. Ja. Tjagor bi rad je pa v... Sve mi važno. Koroška ljudska v priredbi Pavla Kernjaka. No, sam to bi povedal za to note pa za to pesem. Smo šli HB, pa jaz pa še ne dva ustanovna člana, Kernjaku na obisk. In smo ga dobili, ga nismo dobili doma, je bil v Celovcu. Sin je pa rekel, ste, lahko bi malo več na pojedelju, sam to je za nas, prav, je pa skozi temo, kaj že je on? Harmoni. Ne klavir. Pijanino. Harmoni. Je pa skozi harmonija, pa stalno poje pa to. In smo, ko smo prišli domov, je pa neki član prinesel na te note, vidite, te gor bi rad, za Radomrski zbor, gospodu Habetu. Bravo. Smo dečki. Smo. Zdaj. Ljubič, telefonirajte, da bo doma. Ja. To je bilo pred 50 leta. Tjagor bi rad, Tjagor bi rad. Spet na zrinko, kot nekda, vesele vzala, in na glavo še zaspomi, lani skrani nam dala. In na glavo še zaspomi, lani skrani nam dala. Seuški fantje, kot nekdaj, ova živi, zapegni, in zopet enkrat, kot nekdaj, se vrat spomni, objeli. In zopet enkrat, kot nekdaj, se vrat spomni, objeli.
srca, bi pesmi spet donele iz radostnega srca. Biliš mi spet do nile. Evo, to je to.